за учите, за маме, за сестре in za brate. Za Šank debate. Slon in sadež. Na Radio Center. Ej, tale naš komad na Eurosongu ne vem, če bo ratel, no. Ja, pa zakaj ne bi? Ja, ful ljudi govori, da je res podoben molitvi, ki so jo imeli Srbi 2 leta nazaj, tako da kaj... Veš kaj, Jure, ne smeš na to tak gledat. Ja, kako naj na to gledam? Na to moraš gledat kot na gospodarsko sodelovanje med Slovenijo in Srbijo. Mislim, kakšno gospodarsko sodelovanje? Ja, pač staro za novo. Kaj staro za novo? Ja, mi nim nove pralne stroje, oni nam stare komade.